Najlažje so tiste odločitve, pri katerih se ti v resnici sploh ni treba odločati. Če si lačen, moraš jesti. Če ne boš jedel, boš umrl. Če se ne boš oblekel, te bo zebel, pa še ljudje se ti bodo smejali, ker hodiš po svetu gol. Vse te odločitve so skozi čas postale kompleksnejše. Danes vemo, da moramo jesti, toda vprašanje je, kaj točno bomo jedli. In kar naenkrat na zadovoljitev naših najbolj osnovnih potreb pripelje do tega, da jamramo, ker se ne moremo odločiti, ali bi rajši naročili lososa na posteljici rukole ali pa pire dimljenega korenja. Več kot je izbire, težje se odločimo. Takemu jamranju strokovno rečemo problemi prvega sveta. In ker nam množica izdelkov na trgovinskih policah ni bila zadosti velik problem, smo v zadnjih parih letih vsi postali netolerantni ali alergični na oreščke, zeleno, gluten ali laktozo. Na tej točki bi rad opozoril, da je laktozna intoleranca zelo resna bolezen, za katero trpim tudi sam. Odkar jo imam, vsi vejo, kdaj jem čokolado, zato ker po njej prdim še bolj kot običajno. Ampak, kjer je problem, tam je tudi rešitev, s katero nekdo mastno zasluži. Za vsako našo zelo specifično potrebo sedaj obstaja nek točno določen produkt. Ste bajsek, ki želi shujšati, ampak ne more živeti brez cukra? Jaz tudi! In sedaj lahko vsi skupaj uporabljamo rjav sladkor, med, agavin sirup ali pa gremo direkt do panja pa žvečemo čebele. Rešitev je milijon. Z vsako rešitvijo je nastalo novo podjetje. In zdaj se vse te firme borijo za vašo pozornost. In tukaj pride v igro marketing. Ko vi googlate agavin sirup ali pa žvečljive čebele, si Google vaše iskanje shrani. In ko do njih pride firma, ki ta produkt prodaja, oni naredijo oglas, ki targetira točno vas. Zato tudi hip zatem, ko vi googlate nov telefon zase, vidite na družabnih omrežjih reklamo, ki prodaja nov telefon s 4 vrhunskimi lečami. Tukaj vas imajo. Kaj je rešitev? Vsake toliko časa pogooglajte nekaj čist na random, zato da zmedete algoritem. Predvsem pa si o vsakem produktu preberite čim več informacij. Pri odločitvi pa vam lahko pomagajo tudi mnenja ljudi, ki so ta produkt že kupili. Nekateri si že od malih nog želite postati zdravniki. Vaš oče je zdravnik, vaša mama je zdravnica, vaši 3 bratje bodo postali zdravniki, edini v družini, ki ni zdravnik, je vaš stric. On je pa upornik, on je pa postal veterinar. Ampak nimajo vsi te sreče. Če zdaj še ne veste, kaj bi v življenju počel, potem pojdite na srednjo šolo, ki vam pušča največ odprtih možnosti. Med poletnimi počitnicami pa si zrihtite dijaško napotnico in se preizkusite v čim več različnih službah. Na ta način mogoče ne boste ugotovili, kaj bi počeli. Zagotovo pa boste ugotovili, česa vsega v življenju ne bi delali. Če pa že zdaj razmišljate zelo strateško, pa poiščite poklice, ki jih trenutno primanjkuje, po katerih je veliko povpraševanje, ali pa so tako imenovani poklici prihodnosti.